Kraški kvintet, evo, ko boš prišla v moje sanje, ena njihovih uspešnic, katera je zdaj le zabeležila že več kot 60 tisoč ogledov na YouTube kanalih in seveda veseli smo, da lahko zdaj le v svoji družbi pozdravimo predstavnika Kraškega kvinteta, gospoda Gorana in gospo Anko, ki bosta danes predstavila čisto novi video spot za skladbico Nocoj. Živjo! Živjo! Kako sta? Dobro. Kakšna je bila pot iz Krasa do Ljubljane? Z Gorenjske. Z Gorenjske, dobro. Sončna. Ja, sončna. Z Krasa tudi. Z Krasa tudi. Ja. Dežela Krasa je poznana po dobrem pršutu in vinu. Ja. Goran, ga imate tudi vi kaj doma na zalogi? Ja, absolutno. Zdaj, ko so prazniki, se lahko povabimo? Lahko. Komod lahko pridete v goste, ni problema. Dobro. Če je torej na Krasu doma kraški pršut in pa teran, Anka, kaj pa pri vas na Gorenjskem? S čim vas boste postregli, če se mogoče nocoj povabimo v vaše goste. Kakšne krvavice, kakšna zaseka. Super. Odlično. Nocoj boš prišla v moje sanje, oziroma ko boš prišla v moje sanje, skladbica, ki smo si jo pravkar privoščili, danes pa za čisto novo. Gre namreč za priredbo skladbice Alpskega kvinteta Nocoj. Zakaj je ravno pravzaprav Alpski kvintet in zakaj ravno ta skladba? Goran. Ker kot vsi dobro vedo, Kraški kvintet, mi fanti Kraškega kvinteta, smo veliko oboževalci že od več kot 25 let Alpskega kvinteta. Se z njimi družimo, imamo fan klub v Trstu, tam pri nas Alpskega kvinteta. Sledil od mojih, ko sem imel 18 let, jim sledim stalno. In ko smo začeli, smo naredili kvintet leta 91, Kraški kvintet, smo se spogledovali po Alpskemu in priznavamo praktično samo Alpski kvintet, tako da ga obožujemo. In po tolikih letih zatišja nekaj smo spet odločili, da bomo kaj snemali. In ta skladba Nocoj, Valček, je eden Valček, ki mi je najbolj všeč, recimo Alpskega kvinteta. In tako smo se odločili, da ga bomo naredili na novo. Anka je odlična pevka, tako da primerljiva z Ivanko Kraševec in ta Valček, mislim, da nam je kar dobro uspel. Več kot 40 letja je stara tale viža. Anka, kako ste se znašli v sami skladbi? Vam je bila definitivno pisana na kožo, kako pa je bilo z interpretacijo verjetno nedvomno odlično, kar bomo slišali tudi v nadaljevanju našega programa? Ja, jaz upam, da bodo gledalci oziroma poslušalci veseli, da je v redu zapeto, da je super zaigrano in to je to. Gre za krasno skladbico, sicer torej priredba skladbe Alpskega kvinteta, ki ga bomo danes na novo oživeli skupaj z legendarnim Kraškim kvintetom. Snemali ste kje, Goran? Kje je nastal videospot? To smo snemali na Repentabru, eno svetišče, pri nas zelo znano, prekrasen kraj in tipičen za naše kraje. Tako več kot 1000 let ima to svetišče. Ljudje ga stalno obiskujejo, tako da smo ga predstavili tudi malo v Sloveniji in mislim, da je kar lepo uspel, tako da smo se potrudili, da je kar dobro uspel. Lep del Slovenije vidiš dol, ne? Ja, na eni strani je Slovenija, na drugi strani Italija, tako da je kar lepo. Lep razgled. Lep razgled. Kot ste že omenili Italijo in na drugi strani seveda tudi našo ljubo Slovenijo, vi ste ponosni na korenine. Sem pa prebrala v mediji, da ste zapisali, da je na vas in na vašo glasbeno udejstvovanje izredno vplivala italijanska glasba oziroma italijanska muzika. Lahko kaj več o tem povemo? Pronto Giuseppe, pa tako, ne? Ja, italijanska glasba, ja. Ker živimo na ostra meje, vsi radi poslušamo tudi italijansko glasbo in mogoče neki melosa v naših skladbah italijanskega se da dobiti, ne? Kakšno pikico. Imate nek specifičen ta kraški zven, mogoče z malce pridiha tudi italijanske muzike? Ma, bolj malo. Imamo naš kraški zven, ki je stilno zelo podobno alpskemu, je pa melos mogoče malo drugačen in... Ker je tudi v redu, ne? Ja, ker je tudi v redu in vsako toliko nam uspe narkašno skladbo, ki se pri poslušalcih tako.
Odlično. Nocoj, torej skladba Ivana Prešerna, Marjana Stareta in Ivana Prešerna pod aranžma. Mogoče, glede na to, da gre za priredbo, lahko zdaj le iz vaše strani, iz strani Kraškega kvinteta, pričakujemo kakšne razlike pri samem aranžmaju. Se bo kaj opazilo ali pa kaj slišalo? Ste kaj spremenili po vaše ali je skladba ostala nostalgična, takšna kot je, samo z drugačno barvo glasu in mogoče mogoče drugačno interpretacijo, ne? Pa mogoče malo drugačno energijo, ker vsak glasbenik doda nekaj svojega zraven. Res je. In jaz mislim, da je krasno, no. In da je krasen rezultat tudi z video podobo, ki jaz predlagam, draga Anka in dragi Goran, da si jo ne nazadnje tudi privoščimo in še potem malce več pokomentiramo o samem spotu. Gre namreč za spot, ki se je snemal v mraku. Oziroma bolj po noči, vsaj tako je videno. Zdaj, če je temu bilo tako, ali je k temu kaj pripomogla sama videotehnologija, bomo tudi. Pa potem povedali. Zatorej, drage moje dame in gospodje, dragi goličani, drage goličanke, dragi vsi, ki imate radi dobro slovensko domačo muziko, zdaj le vam predstavljamo čisto novi videospot, ki si ga seveda lahko danes naprej zaželite tudi v našem programu na televiziji Golica. Z vami so eni in edini Kraški kvintet in njihova Nocoj. Uživajte. Zakaj tvoj pogled te mi tako blešči? Nocoj, ko se že mirno spi, pobožal me boš z dlani, povedal besede tri, le moja si. Nocoj, ko sveti sala bi s teboj, ko vim, da si res moj. Nocoj, svatuj pa pozno noč, ljubezen razdaja moč, moj dragi nikoli več ne hodi prav. Kraški kvintet, nova premiera videospota na televiziji Golica za skladbico Nocoj. Verjetno jo imate že nekje v ušesi. Gre za skladbico, ki je stara več kot 40 letja in gre seveda za priredbo skladbe Alpskega kvinteta, ki sto jo zdaj le takole na novo posodobili odlični kraševci oziroma odličen ansambel Kraški kvintet. Kaj je zdaj s tem? Ali ste snemali po noči ali je takrat sijalo sonce, pa je zdaj to samo takole malce lepo izdelano v videoprodukciji, ne? Dajmo kaj več povedati. Kako je bilo snemanje? Ja, današnja tehnologija marsikaj naredi. Omogoča, ne? Ja, tako. Ja, takrat je lepo sijalo sonce. Lep dan je bil,
brez oblačka na nebu, se mi zdi, da je bilo. Ja. Krasno je bilo, res. Tako da te čudovite lune potem zvečer niste ulovili. Takrat ste bili že verjetno na kakšni orng zakuski med Slovenijo in Italijo. V osmici ste bili. Ja. No. No. In ker pravijo, da je luna nek simbol. Nek simbol noči, lepe, romantične noči. In smo jo pač uvrstili noter, ker jo pač takrat ni bilo še na nebu. Nam se je pa mudil jet domov, a ne? Res. In so bili potem tako delavci oziroma snemavci dobri, da so nam jo pač zraven pripeli. Pripeli, in, tako je. In iz tega je res nastal en krasen izdelek. Goran, ste zadovoljni? Smo zadovoljni, ste. Odličen video spot, odlična skladba. Ko ste že govorili o luni pa o romantiki, sta sicer Anka in Goran romantična tipa? Ja, mislim, da vsak po svoje, a ne, Goran? Ja. Najbolj v Kraškem kvintetu ali je še kateri bolj? Je mogoče Braco Koren bolj ali ne? Braco je te največji romantik. No, on je šarmer. Šarmer, res, on je res. Res. Recimo, Anka vas je že kdaj takole romantično presenetil kot prijateljico? S kakšnim posebnim darilom? Ah, ne, so preveč deleč na razen doma. Krasno. Mogoče, ne, zdaj le, gospod Braco, če nas gledate in poslušate, mislim, da te besede kar vabijo k kakšni romantični, ne vem, romantičnem povabilu vseh vaših kolegov na kakšno večerjo ob svečah, recimo, če smo zdaj le malce še romantični. Anka in Goran, zdaj le verjetno sledi s pomočjo Kraškega kvinteta na polno promocija vaše nove skladbice Nocoj. Kaj pa za novo leto, kaj pa v prihodnjem letu, kakšni so vaši cilji, ambicije, kaj nam lahko še ponudite? Mislim, da še marsikaj. Ja. Da je v izdelavi je še kar nekaj novih skladb. Jaz upam, da do aprila, maja bomo predstavili tudi nov CD, ker zadnjega smo leta 2004. Res je. Koliko plošč imate dejansko? Štiri. Štiri, tako je. Od leta 97 do 2004 smo štirih predstavili, potem pridni zatišje. Zdaj pa mislim, da v 2018 bomo predstavili nov CD. V januarju gremo spet snemati, pridno, nove skladbe, nove komade. Jih imamo že kar skoraj vse pripravljene. Upamo, da bo zdravje. Ja, da bo zdravje služilo, vse smo še mladi, upamo, da Seveda, da. In upamo, da nam bo tudi uspelo napraviti res take nove skladbice, ki bojo poslušalcem všeč. In potrudili se bomo in bomo videli, kako bo naprej. Koliko skladb je že dejansko pripravljenih za novo CD z Goščenko? Ja, 300 so fertik, poljih imamo še 7 ali pa 9. Tako da bo kmalu. Super, super. Mi se že tega veselimo. Torej, kot ste izvedeli, Nocoj je tista nova viža, nova skladbica, nov videospot, ki si ga seveda lahko zaželite tudi v naši glasbeni željek na televiziji Golica, Kraški kvintet. Vam bo prepeval ali v kakšni romantični skladbici, kot je tale Nocoj, tale res romantičen valček, kjer je svoje dodala seveda simpatična in priljubljena pevka Anka. Drugače pa, katerega smo prej slišali, sem se že prele malce takole zalolala. Katera je bila tista polka? Ko boš prišla, ko boš prišla v moje sanje. Ja, tako, nocoj boš prišla v moje sanje, sem imela skos v mislih, ampak ko boš prišla v moje sanje, sicer pa ena vaših, tudi bolj znanih, je pa Gremo na Kras. In zdaj se bomo, Goran, z vami odpravili tja, ne? Ja. Ja. Na Kras. Na Kras. Koliko dolga vožnja vas čaka do vašega doma? Danes je vse blizu avtocesta, tako da do doma iz Ljubljane imam 50 minut, tako da Goran, ne pol ure, jeste na uro pa pol. No, evo, na koncu še Goran prej doma, ne, kot vi, Anka. Ja. Sicer pa kakšno glasbo Goran in Anka rada poslušata, ko se takole prevažate iz enega konca v Slovenije na drug konec, pa tudi v Italijo, tudi tam veliko igrate in po tujini, poleg Alpskega kvinteta in seveda tudi poleg vaše lastne glasbe. Katera je tista glasba, ki jo pa še radi poslušate takole na radijskih postajah ali pa v vašem? Jaz sem čista rokerica. Čista rokerica? A res? Siguran. Omar, ne bi pripisala, Anka? Ja, res, katera skupina recimo? White Snake,
Kaj se smojiš? Zanimivo je moje, po moje to videti. Pol je Tina Turner, tako zadeve. Ja. Odlično. Ja. Potem lahko, ko vidimo, ki Anko na OT cesti, lahko odkole vidimo, na kakšnem semaforju. Ne? Ne bi pripisala, ampak v malih flaškah je strup. Ja, ja. Ja. Lepo. Ali pa tiha voda brgove dere. Tiha, še boljše. Goran, zdaj še pa vaše vprašanje. V mojem avtu se je... Kraški kvintet. Ne, alpski. Samo alpski kvintet. Sedeji vseh vrst iz... Kraškega ni, ne. Kraškega malo, alpski kvintet. In če prav grem na kaj tako, kakšen... Vasko Rossi, kako sem bil, dokler nisem začel poslušati naravno zabavno, sem začel naravno zabavno poslušati pri 16 letih, ko sem prvič, moje bratran sem peljalo v Zgornje gore, ko bila 20-letnica alpskega kvinteta in takrat sem se v to glasbo zaljubil. Ja. Do takrat sem poslušal samo Vasko Rossi, ta italijanski pevc. Če ne drugega, pri meni aeromantik. Ni. Ali alpski kvintet, ali pa... Aeromantik. Aeromantik, Goran. Je tudi romantik, ja, Vasco Rossi. Mm-hmm. Tako da v Italiji je zelo poznan in priljubljen. Super, odlično. Kje boste preživeli praznike, mogoče samo še to dodamo, Anka? Ja, v domačem okolju, malo pa tudi v tujini. Boste igrali? Ja. Pridni, kot vedno vsako leto, ne? Goran, kaj pa vi? Družina verjetno? Družina, glasba. Doma in potem konc leta upam, da bomo šli kaj smučati par dni. Če se bo dalo. Si boste prevoščili. Ja. In prav je tako. Do takrat pa dobro promocijo vaše nove skladbe nocoj. Hvala Anka, hvala Goran. Lepo pozdravita ostale člane, ki jim zdaj seveda mahamo v pozdrav. Vi pa ne pozabite nocoj, Kraški kvintet, že na našem play programu ali pa v našem glasbenem arhivu, tako da vljudno vabljeni, da si ga zaželite in da bo seveda glasba Kraškega kvinteta dosegla čim večje občinstvo v vaših srcih ali pa doma pred našimi malimi televizijskimi ekrani. Hvala lepa Anki in Goranu, srečno po domov in vse dobro. Hvala lepa, srečno. Mi pa gremo, 2018. Tako, mi pa gremo zdaj le še vsi skupaj na Kras. Gremo na Kras in Kraški kvintet. Kjer tudi jaz sem se rodil.